najljubše živali marsikoga 16 pred 9. Koga? Brez marsi. Koga? Ja, to se pravi tvoje ne. Ne. Ja, pozdravljeni v novi epizodi Antikviza. Danes se greva z Uršulo in z vami. Kače. Ja. Živali, ki so v razvoju nekaj desetletij pred nami, ker že delujejo na obnovljive vire energije, pretežno na sonce. Sicer pa neskončno zanimivi plazilci, ki jih poznamo že od dobesedno Adama in Eve in že od takrat imajo najbrž ta sloves, ne, ki ga jaz utrjujem, ne najprijetnejših biti. Za marsikoga, ja. Ja. 16. junija je sicer svetovni dan kač, včeraj bil pa ameriški dan kač in to je povod za tokratni antikviz. 5 podatkov. O kačah 4 držijo, eden nekateri. Nič 1, 4, 7, 5, 2, 202. Tole so podatki o kačah. Listen very carefully. I shall say this only once. Prvi podatek pravi, kobra efekt je ekonomski termin, ki govori o tem, da ukrepi, ki ne bi problem reševali, ta problem dodatno poglabljajo. Ime je pa dobil po plačevanju nagrad za ujete kobre v Indiji, zaradi česar so Indijanci kobre začeli gojiti doma. Indijci. Ugriz, drugi podatek, ugriz indijskega verigastega gada lahko med drugim povzroči hudo poraščenost po vsem telesu. Kleptotermija je proces kraje toplote. Samec kače se dela, da je samica, zato da se ostali samci stiskajo k njemu in ga grejejo. Četrti podatek. Teksašana Valentina Grimalda je ugriznila zelo strupena koralna kača. Prijel jo je, ji odgriznil glavo in kačo uporabil kot podvezo, da se ne bi strup prehitro širil. In še peti zadnji podatek. V Vietnamu lahko naročite alkoholno pijačo, v katero vam kapnejo nekaj kapljic kobrinega strupa, za barvo še nekaj kapljic kobrine krvi, za okras pa vanjo dajo še kobrino srce. Nič 1, 4, 7, 5, 2, 202, kateri od teh petih podatkov ne drži. Imamo torej kobra efekt, ki govori o tem, da ukrepi, ki naj bi reševali nekaj, ta problem dodatno poglabljajo. Potem imamo indijskega verigastega gada, katerega pik lahko povzroči, če ga preživite, hudo poraščenost po vsem telesu. Imamo kleptotermijo, krajo toplote, ko se samec dela, da je samica, da ga grejo ostali samci. Imamo teksašana Valentina Grimalda, ki je ugriznil kačo nazaj, ne, in je s tem je ubil. Pa imamo vietnamsko alkoholno pijačo s kobrinim strupom, s kobrino krvjo in z okrasom še kobrinim srcem. Nič 1, 4, 7, 5, 2, 202. Primož pa prvi, ki je poklical. Primož, dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro. Jutro. Imate radi kače? Nač mi niso naroga naredila, da jih ne bi imel. Nimate odnosa posebnega, verjetno? Ne, ne. Bi jo imeli doma? Ne, toliko pa spet nimam rad. Se pravi, nimate odnosa. Jaz tudi jih imam rada na televiziji, na National Geographicu in to. V takih podatkih. Ja. Kaj pravite, Primaš, katera je najbolj neumna? Najbolj čudna. Ja. Neumna, čudna. Druga. Ker? Druga? Češ je najbolj neumna. Ja. Vse trditve so zvite, to se strinjamo. Kot kače, ja. Ja. Ampak ja. Druga je, dobro se vam je zdelo, ker dejansko ta podatek ne drži. Pravzaprav je obraten podatek. Ne. Pravilno bi se glasilo, da vam ugriz indijskega verigastega gada lahko povzroči... Ja, tudi lahko. V bistvu povzroči obratno puberteto, da se torej začnete vračati v čas pred spolno zrelostjo. In to je še bolj nenavadno kot podatek, ki sem ga prebrala, ne? Ja, najbrž res. Čestitke, Primož, pustite podatke pri Borisu v režiji. Tadej, pravilno si napovedal, da bo že prvi ja. Odkril napačen podatek. Ker tokrat je napačnega ja. Izbirala Uršula.
Prosti. Vredo je. Ja, še enkrat. Kača. Ne, absolutno ne. Verigasti gat je ena najbolj strupenih kač v Indiji, med štirimi najbolj strupenimi. Pravijo, da je to kača, ki vas ponovno pošlje v puberteto, prav tako jo imenujejo. To je seveda nekoliko pop razlaga tega, kar se zgodi z vašim telesom, če seveda sploh preživite ta ugriz, ne. Strup zelo poškoduje ledvice, krvaveti lahko začnete po celem telesu. Če takoj ne vnesete proti strupa, zelo poškoduje hipofizo, ne, in tukaj in smo. Tako, ta žleza potem ne proizvaja več hormonov. Študije pa so pokazale, da ima približno tretjina bolnikov, ki so preživeli ugriz verigastega gada, znake hipopituitarizma. Oziroma Šihanovega sindroma. Hipopituitarizem je lažje kot ta sindrom. Ja. Kaj se pa zgodi s simptomi? Občutek mraza in neobičajna utrujenost. Navzven vidni simptomi so pa izguba spolnega nagona, plodnosti, izguba dlak po celem telesu, moški izgubijo tudi dlake po obrazu, mišice uplahnejo, ženske izgubijo obline, nekateri zdravniki poročajo tudi o izgubi mentalnih sposobnosti, ne, tudi mentalno se vračaš v ali pa pred puberteto. Skratka, pojav, ki mu polstrokovno oziroma pop rečemo reverzna puberteta. Grozljivo. Kobra efekt, ekonomski termin? Ja, v bistvu smo ga na nek način že obravnavali nekoč v našem antikvizu, na primeru Indije, tako kot kobra efekt, ne? Leta 54 so v Mumbaju, takrat še Bombaju, imeli ogromne težave s podganami, zato so oblasti sklenile, da za vsako prineseno podgano prebivalcem plačajo in zgodilo se je, da so ljudje začeli loviti podgane, potem pa si vse skupaj poenostavili in začeli podgane gojiti doma, ne. To je tipičen kobra efekt. Kobra efekt pa je seveda tudi ime izhaja iz Indije. Prvič ga je tako imenoval ekonomist Horst Zibert, ki je napisal tudi knjigo s tem naslovom Kobra efekt. Po dogodku v kolonialni Indiji, kjer je britanska vlada zaradi prevelikega števila strupenih kobr v Delhiju ponudila nagrado za ujete kače in sprva je to seveda funkcioniralo, ljudje so kače dejansko začeli loviti, potem pa jih je začelo primankovati in seveda posledično ni bilo več nagrad za ujete kobre. In še več, to je pa res dvojni kobra efekt verjetno, ne. Tisti, ki so te kobre gojili, so videli, da zanje ne bodo več dobili denarja in kaj so naredili? Spustili so jih. So pa zmanjšali populacijo podgane. Ja, samo tisto je bilo pa v Mumbaju. Ja. Skratka, kobra efekt, izraz, ki opisuje, kako lahko napačna stimulacija v ekonomiji pa pogosto tudi v politiki pripelje do neželenih posledic. Namesto manj podgan ali kačih na koncu dobimo še več. Tretji podatek je govoril o procesu kraje toplote. Ja, kleptotermiji, stiskanje več živali omogoča bolj uspešno ohranjanje telesne temperature, kot če je denimo telo samo, ne. In to je kar znam pojav v svetu faune, tako med nekaterimi vrstami ekotermov, to so tisti, ki toploto dobivajo od zunaj, denimo nekaj vrst kuščarjev in kač, pa tudi endotermov, to so pa živali s stalno telesno temperaturo, netopiri, ptiči, celo pingvini, ne. In običajno gre v živalskem svetu za to, da več živali skupaj lažje ohranja toploto, torej to je kleptotermija, kraja toplote. Kraja toplote. Lahko. En tak primer tega je precej pogost pri vrsti severnoameriških kač, podvezničarka. Ime je dobila čisto zares po podvezici. Denimo samci kanadske rdeče strane podvezničarke se s proizvodnjo lažnih feromonov pretvarjajo, da so samice. In to pomeni, da jih ostali samci potem pri poskusu parjenja pokrijejo in jim oddajajo svojo toploto. Kar pomeni, da po zimskem spanju dobijo konkurenčno prednost, kar jim omogoča potem prednost pri lastnih poskusih parjenja. Več toplote imajo od ostalih, ostali so hladnejši in oni, ja, kleptotermija, kraja telesne toplote, temperature od konkurentov. Četrta zgodba. Divje Teksašan. Ja, ena iz nabora, ne poskušajte tega doma. Leta 96 je Valentina Grimalda iz Teksasa ugriznila ameriška koralnica, coral snake, ne, prepoznate jo po barvah, ki se izmenjujejo v živo rdečih, rumenih in črnih kolobarjih, že na vides. Zelo strupena in v reportaži LA Timesa so takrat zapisali, da je
V Edinburghu v Teksasu ta kača ugriznila 40-letnega Grimalda, ta pa je kačo prijel, jo stisnil, odgriznil glavo in ker ni imel kake vrvi ali rute, ostane kači uporabil za podvezo, s katero je preprečil prehitro prehranjenje strupa v kri. In na ključni mimoidoči je potem možaka odpeljal v bolnišnico, kjer so ga oskrbeli in mu dali protistrup. Po nekaj dneh je popolnoma okreval, hkrati pa si je odgrizneno glavo shranil kot spominek. Zakaj pa ne? Ja, po nekaj dneh je, Še en podoben dogodek iz leta 2012 je pa nepalskega kmeta ugriznila črna kobra na vrtu. Poiskal jo je, jo zgrizel do smrti. Ja. Lovske zgodbe, no zelo lovske. Ja, ne, niso lovske, resnično so. Ja. In kaj se potem zgodilo? Nič se ni zgodilo in šele na prigovarjanje sorodnikov je potem možak odšel v bolnišnico, da so ugotovili, da se ni zgodilo pravzaprav mu nič posebnega. Ne? Niraj Šahi je potem na prigovarjanje vseh delil to zgodbo. No? In, skratka. In še alkoholna pijača, v Vietnamu jo lahko naročite. Ker zdaj, vse zgodne doslej še niso bile dovolj bizarne. Dovolj bizarne, res dodajmo še to. Kobrino vino je kar priljubljena pijača, sicer v Vietnamu, pa tudi kje druge jo najdete. Zdaj na kakšni tržnici, marketu, vas lahko morda tudi iz kakšne steklenice z rumeno tekočino celo pogleda kobra, ne? Ja, notri jo dajo. Alkoholna pijača običajno, ali pa najpogosteje riževo vino, ali pa kako žganje z res visoko vsebnostjo alkohola, v steklenico pa še pred alkoholom dajo celo kačo in jo potem zalijejo, hruškovec pri nas recimo. Ne? Običajno se beljakovine kačjega strupa v alkoholu razgradijo, ne pa vedno in popolnoma. Mnogokrat imajo pivci te pijače, ki se sicer zaradi relativno velike vsebnosti alkohola pije iz takratkih težave z zastrupitvijo. No in potem je tu še bolj nekonvencionalna pijača, vietnamska posebnost. V kaki res izbrani restauraciji, denimo Snake Village je prav znana potem, vam bodo postregli vino in van kapnili nekaj kapljic kobrinega strupa, hkrati potem kačo pred vami ubili in v pijačo za barvo nakapali še nekaj kapljic kobrine krvi, kar pa še seveda ni vse. Ja, kačo obglavijo pred vami in vam potem na vašo željo v kozarec dajo še njeno srce. Ostale žive dele kače pa lahko potem kot specialitete pripravljene na vse mogoče načine pojeste. Pa še ena pomembna stvar, kačo ujamete sami. Okay. Dobar tek, hvala jaz ne. 3 minute do 9, hvala za sodelovanje v tokratnem antikvizu in se slišimo prihodnji teden.